Je najprej prijetne čestitke novemu pevskemu zboru, ki si je danes predstavil. Prijetno in lepo je bilo. Spoštovane občanke in občani, spoštovani gostje, učiteljski kolektiv, gospod ravnatelj, učenke in učenci, prav lepo pozdravljeni v imenu občine Dobje in v mojem imenu. Veseli me, da je se je osnovna šola Dobje odločila obeležiti okroglo 20. obletnico ponovnega delovanja popolne osnovne šole v Dobju. S to prireditvijo ste izkazali priznanje prizadevanjem za ponovno vzpostavitev popolne osnovne šole v Dobju ter zgodovini šolstva v našem kraju. Začela se je v Slomškovem obdobju, ko je cerkovnik iz Dobja hodil v Laše poučevati tamkajšnje otroke. Za plačilo pa so mu kmetje dajali svoje pridelke. Nato se je šola preselila v Dobje, kjer je dobila svoje prostore v kaplaniji poleg cerkve, kjer so danes učiteljska stanovanja. Na prelomu 19. in 20. stoletja pa je bila zgrajena nova, za tiste čase sodobna šola, iz katere so išli številni izobraženci. Trije duhovniki, gospod Zalokar, Fajdiga in Volasko, doktor prava Jože Brilej, doktor Salobir Karl, inženir Hrastnik Viktor in številni drugi. Na to pa je sledilo daljše obdobje, ko iz teh krajev ni bilo diplomantov, zato smo lahko sedaj zopet ponosni, da so učenci iz te šole na daljnem izobraževanju uspešni in dosegajo nazive inženirjev, magistrov, profesorjev in doktorjev. Pred dnevi je bila v Narodnem domu v Celju svečana podelitev priznanj najboljšim dijakom srednjih šol ter zlatim maturantom. Med prijemniki so bili tudi štirje dijaki, ki so išli iz osnovne šole Dobje, zato jim ob tej priložnosti še enkrat čestitam. Ti uspehi dokazujejo, da je šola dobra, da šola dobro dela in da je bila pred dobrimi 20 leti pravilna odločitev za ponovno uvedbo popolne osnovne šole v Dobju, ki so si jo večina naših krajanov močno želela. Takratna oblast je leta 1972 ukinila popolno osemletko v Dobju in prešolala otroke na centralno šolo na planini. Krajani so tej odločitvi odločno nasprotovali. Ko je močan potres leta 1974 poškodoval šolski objekt, je vzklilo upanje, da bo iz solidarnostnih sredstev zgrajena tudi šola v Dobju. Vendar se je na čuden način izgubila dokumentacija o oceni škode, tako da je bilo to upanje zaman. Potrebna so bila dolga leta dokazovanja o potrebnosti novogradnje šole v Dobju, pri čemer se je še posebej z optimizmom močno prizadevala takratna učiteljica na šoli gospa Jožica Salobir, ki je bila tudi odbornica v občinski skupščini in ni bilo seje skupščine, da ne bi zahtevala prepotrebne investicije. Za temi prizadevanji je stal tudi celotni svet krajevne skupnosti Dobje s predsednikom Salobir Francem. Tudi sam sem operativno sodeloval pri vseh pripravah in postopkih. Potrebni so bili številni sestanki z lastniki zemljišč, ministrstvo za šolstvo in tako dalje. S sprejemom zakonodaje o spodbujanju razvoja na nerazvitih področjih je napočil čas, da se v program uvrsti tudi investicija šole v Dobju. Zaradi trdne vere v uspeh je leta tudi prišel in tako je leta 1991 takratni predsednik skupščine občine Šentjur, gospod Malovrh, na otvoritvi svečano prerezal trak. Potrebno je še enkrat izreči zahvalo takratnim odgovornim na občini Šentjur, gospodu Križmančiču, Peperko Ediju, predsedniku gradbenega odbora Hrastnik Viktorju in pokojnemu ravnatelju gospodu Kramplju in številnim drugim sodelavcem, ki so vsak na svoj način pripomogli, da je bila šola po fazah nekaj leti dokončana. Čeprav je pa za sodobno opremo zmanjkalo denarja, pomembno je bilo, da je bila vrnjena osemletka. Uspešno delo na šoli ne predstavljajo samo lepi zidovi in dobra oprema, ampak tudi dobri pedagogi. Želimo si, da bi bila naša šola še naprej prijazen dom učencem in prijetno delovno okolje za vse zaposlene.
V preteklih letih, nekaj let nazaj, smo bili nekako preko medijih nekako obveščeni, da potekajo neke šolske vojne. Mislim, da je ta čas tu zdaj za nami in je prav, da se to konča. Občina Dobje dobro sodeluje z osnovno šolo Dobje kot edinim javnim zavodom v občini. Skušamo zagotavljati kar najboljše materialne pogoje za uspešno delo. Tako smo letos sofinancirali nakup računalniške opreme za računalniško učilnico, zamenjali polovico dotrajane strehe na telovadnici, opremili učilnice z interaktivnimi tablami in tako dalje. Prepričani smo, da bo tudi prizadevno delo celotnega kolektiva pripomoglo k doseganju še boljših rezultatov. Ob 20-letnici šole vsem iskreno čestitam in želim še naprej uspešno delo. Hvala.